Pozdravljeni v podcastu na temo čustvenega incesta, ki ga bomo danes posnela skupaj s mojim gostom, Petrom Topičem, psihoterapeutom in direktorjem Inštituta za zasvojenost in travme. Sem prav rekel, ne? Ja. Krasno, pozdravljen. Odločil sem se, oziroma povabil sem Petra, če bi prišel na podcast, zaradi tega, ker je ta fenomen čustvenega incesta, pa inverzne simbioze ali pa prikritega incesta, sprema več imen, ki več ali manj povejo, opisujejo isto stvar, zelo pogost, sploh recimo pri praksi AIQ učiteljev, se srečujemo zelo veliko s posledicami čustvenega incesta pri strankah, pa tudi večina učiteljev, AIQ učiteljev je bila v bolj ali manj močnih oblikah čustvenega incesta, ker jih je tudi običajno pol pripeljali do tega, da so sploh šli da jih zanima AIQ toliko, da so postali AIQ učiteljni. Ta sam problem čustvenega incesta pri AIQ-ju za sabo potegne tudi potem avtomatsko, da je oseba nima primerne čustvene zrelosti, da nima primerno učinkovitost uporabe čustev, da se ne vede tudi na področju učinkovitosti reševanja problemov odraslo, ampak ima vedno več težav, ki jih vedno težje rešuje. Zato se mi je zdelo zelo pomembno, da še strokovnjak na tem področju, ki se Peter se s tem ukvarja že vrsto let, tako da veš o čustvenem incestu verjetno vse, kar se da vedeti, ali pa zelo veliko, da bo povedal več o tem, kako čustveni incest nastane, v kaj se razvije, kakšne so kratkoročne in dolgoročne posledice, tako da mislim, da bo ta podcast zelo uporaben za marsikoga, ki trpi zaradi posledic čustvenega incesta v svojem otroštvu ali pa pol v mladosti, pa se mogoče niti ne zaveda, da je bil v njem ali pa da je še v njem, ali pa da, kar je še večji problem, da se ta čustveni incest pol predaja na naslednjo generacijo, ne? In zdaj, če smo, recimo, jaz kot sin sem bil v čustvenem incestu svojo mamo, potem tudi sam naprej ne znam peljati partnerski odnos, tako kot je treba, in seveda pol pride tudi do težav v starševskem odnosu, in lahko pol skozi podcast vidijo, mogoče opazijo, bojo kakšni primeri jim znani, da bojo videli, da imajo tudi to stanje, in ga bojo lahko potem bolj jasno naslovili, ker bolj ko nekaj razumeš, lažje to urejaš. Tako da še enkrat pozdravljen, pa če lahko za začetek poveš nekaj o sebi, da ljudje, ki te ne poznajo še, če pa verjamem, da večina te vejo, kdo si in zakaj si tukaj. Ja, Aleš, zdrav, najprej hvala za povabilo. Res je, meni se zdi to zelo pomembna tema za slovenski prostor. Zdaj, par besed o sebi. Jaz sem v osnovi socialni delavec, potem sem študiral transakcijsko analizo, specializacijo sem delal iz nekemičnih zasvojenosti in travm v Angliji pa v Ameriki. Imam več kot 20 let prakse. Tudi predaval sem prav predmet zasvojenosti na fakultetah, zdaj ne več, pa na NIJZ sem član interdisciplinarne skupine, ki oblikuje preventivne programe za nekemične zasvojenosti. Toliko na kratko. Ja. Moje primarno področje dela so ljudje, ki imajo težave s kompulzivno seksualnostjo oziroma zasvojenostmi, nekemičnimi. In zdaj izkazalo se je, da pravzaprav veliko teh ljudi izhaja iz takih okolij, v katerih se je razvil tako imenovan čustveni incest. Tako da ta dinamika mi je dosti poznana. Tudi sam sem odraščal v alkoholični družini, tako da mi je poznana še iz tega vidika. Prakse, ja.
In zdaj, mogoče za začetek dobro pojasniti, kaj pravzaprav čustveni incest sploh je, ker to nekaterim ljudem zveni zelo trdo, ne, ali pa se mogoče zelo malo strašijo. Zdaj, če gledamo strokovno, strokovno je to termin, ki se uporablja v transakcijski analizi, je inverzna simbioza. Zdaj, kaj pomeni inverzna simbioza? Simbiotičen odnos je popolnoma zdrav in normalen za odnos, recimo starš, predvsem mama, otrok, ne, sploh v prvem letu in potem naprej sekundarna simbioza in s tem ni nič narobe. Ne. Zdaj, kaj je pa inverzna simbioza, oziroma je zelo narobe, če tega ni. Ne. Inverzna simbioza pa pomeni, da v čustvenem smislu ne skrbi starš za otroka, ampak obratno. Otrok začne skrbeti za starša, postane njegov zaupnik, postane njegov nadomesten partner, pride do tako imenovane psihološke poroke, do katere nikoli ne bi smeli priti, ne, in to povzroči kup težav. Ne. Drugi izrazi, ki se uporabljajo, v bistvu je tako, če gledamo, zelo malo literature z tega področja. Ne. Zdaj, to ne pomeni, da strokovnjaki tega problema ne obravnavajo ali pa da ne vejo, zakaj gre, ampak mogoče ga drugače poimenujejo. Čustveni incest je pravzaprav termin, ki ga je uvedel pa prikriti incest Ken Adams. On je napisal 2 knjigi, vseh je več, ampak 2 z tega področja. Se pravi, ena je prva, ki je bila prevedena v slovenski jezik, je bila Potihem zapeljani, Silently Seduced je zvernik, ne. In druga, ki je šla pred dobrim letom, je Poročen z mamo. Married When He's Married to Mom je originalni naslov. In sicer obe te knjige govorita o tem fenomenu. Prva mogoče malo več na splošno, se pravi tudi v odnosu hči-oče ali pa hči-mama. Potem je pa še ena knjiga, ena avtorica je Patricia Love, ta druga se pa ne spomnim zdaj imena, naslovoma pa Emotional Incest Syndrome, ki pa zelo nasplošno govori o tem fenomenu, ki ni prisoten zdaj samo v Sloveniji, ampak pravzaprav po celem svetu. Ne. Zdaj, zakaj čustveni incest? Zaradi tega, ker pravzaprav vidimo, da so posledice zelo podobne kot pri odkritem incestu. Kljub temu, ker pri odkritem incestu rabimo kaj? Rabimo odvisno razmerje, se pravi, rabimo sorodstveno razmerje in pa prestopljeno seksualno mejo. Tega pri prikritem incestu ni, ne? Ampak posledice so pa zelo podobne. V bistvu je zmeda včasih še večja. Ne? Zakaj? Zato, ker če gre za prestopanje seksualne meje, ljudje vejo, da je nekaj narobe. Ne? Pri prikritem incestu oziroma inverzni simbiozi pa pravzaprav ljudje sploh ne vejo, kaj je narobe. In ljudje lahko preživijo, 30, 40, 50 let, ne da bi se zavedali, kaj pravzaprav uničuje njihovo življenje, zakaj so tako razdvojeni, zakaj imajo težave v spolnosti, zakaj so kronično nezadovoljni. In, največjo zmedo pravzaprav lahko naredi to, da se otrok počuti nekaj posebenega, izbranega, medtem ko tam, ker so bile seksualne meje prestopljene, je jasno, da je bilo nekaj hudo narobe. Ne. Tako na eni kot na drugi strani pa vidimo, da ljudje ponotranjijo krivdo, bes, jezo, razočaranje, frustracije. Ne. Zdaj, dobra novica je, da se to da razrešiti, ne. Ampak ne gre pa čez noč. Ne. Jaz mislim, da je to dodaten problem, ker ta čustveni incest se v bistvu propagira celo. Ne. Recimo veliko filmov, sploh ameriških, je takih, da so zelo usmerjeni v to, da otrok skrbi za starša, tudi ko je pol otrok že odrasel. Glih par dni nazaj je bil en film, mislim, da Klub vražjih babnic ali nekaj takega, ki je bila ena sprav odrasla ženska že v 60 letih, pa se je zaljubila v enega pilota in sta pol pač naskrivaj skupaj bila, ker se ni upala hčeram povedati, da ima, ker njen mož je pa umrl 2 let prej, ne. In ni upala se hčeram povedati, da ima to osebo in pa je šla naskrivaj z njim pač k njem domov na vikend, ne, in so hčerke paniko naredile, kje je mama, zakaj se ne oglaša na telefon, pa so prek policije izsledile, kje telefon je, in pa so s policijo šle domov k njem in so pač tam dobile mamo v objemu tega pilota, ne, in pa so bile ogorčene, kva se gre, in je pol mama mogla na vrat nositi v avto, pa z njima domov, pilot je ostal pa tam, čeprav je oba sta odrasla,
zrela človeka, samostojna, samska bila. In tukaj je bil tak, ali pa to si ti že dal tudi primer na enem predavanju, vsi imajo radi Raymonda, ne? Ja. Čisti čustveni incest. Ne? In pa ljudje to gledajo in dojamejo, da je pač to normalen odnos med otrokom pa med staršem. Ne? Zdaj, če bi pa gledali film o pravem incestu, ne bi se pa zgražali, da ta film je pa kontroverzen, pa sploh, če bi toliko podrobno recimo prikazovali ta pravi incest, ko prikazujejo čustveni incest, bi bili ljudje, to bi bil prepovedan film, takoj, ne? Ja, zdaj, mogoče še ena stvar pomembna, ne, povedati, da ne bo izpadlo, da je to zdaj napad na starše, ne, ampak da rečemo, da večina staršev dela stvari v najboljši veri, najboljš, kar znajo in ne želi svojim otrokom nič slabega. Redki so tisti, ki to delajo načrtno, ne, ampak ti ljudje so osebnostno drugače strukturirani. Seveda so lahko velik problem so narcistični starši, ne, ki svoje otroke itak doživljajo samo kot podaljšek sebe, ne pa kot ločene osebe. Ampak ja, zdaj Hollywood seveda to predstavlja pogosto na hudomušen način, ker tudi bi ljudje težko razumeli, ne, če bi imeli dvourni film, ne, recimo tako kot je Everybody Loves Raymond, oziroma vsi imajo radi Raymonda, ponovadi se temu smejimo. Ne? Mi se smejimo tistim stvarem, ki jih imamo potlačene pogosto. Tudi, ja, ki nas jezijo. In so zabavne in se nam zdijo smešne, ampak pravzaprav v realnosti, ne, bi pa videli, da ta človek, ne, če bi bil Raymond zdaj realna oseba, ker Raymond je pač filmski lik, ne, ampak nekdo je ta fenomen zelo dobro poznal in ga tudi zelo dobro izkoristil v tej nadaljevanki, zato je bila tudi to gledana, ne. Bi pa videli, da ta človek ima kup težav, da zelo trpi, da je zelo ambivalenten, se pravi razdvojen, ne ve, kdo je, ne ve, kaj hoče, kaj ga veseli v življenju, ne. Tam je seveda to na hudomušen način prikazan in pretirano, ne. Oče je tam res ekstremno, ne, odtujen, ne, neobčutljiv, mama je, bi rekli tako, zelo poskuša vse kontrolirati in vse mora biti po njeno. In vidimo tam tudi razliko med obema bratoma, ne, za tiste ljudi zdaj, ki so to gledali. Ne. In partnerko tudi od Raymonda. Ne, ja, ona tam deluje še kot najbolj pozitiven lik na nek način, ne, čeprav ima tudi svoje izzive, zakaj pravzaprav ne pristaja na vse to, kar se tam v tej družini dogaja. Ampak še enkrat, to je pač Hollywood, ne, ki ima različne namene, je pa seveda tudi na ta način, tudi s humorjem se da stvari naslavljati, če pravzaprav razumemo, zakaj gre. Ne. Mogoče še ena stvar, ki je pomembna, nista oba spola enako prizadeta na tem področju, in sicer moški so najpogosteje v čustvenem incestu oziroma v takem odnosu z mamo. Zelo redko z očetom. Ni nemogoče, so, iz prakse lahko povem, da so, ampak so pa redki. Medtem ko hči se lahko znajde v takem odnosu z obema staršema, ali pa celo pride do tega, da je recimo v odkritem incestnem odnosu z očetom, pa prikritem z mamo. Skratka, hčerke so tukaj na nek način v slabšem položaju, če živijo v okolju, ki tako dinamiko pravzaprav spodbuja. Ja, tudi logično, ker ženske so bolj na čustva navezane, bolj jih čustva zanimajo, ne, imajo to skrb za druga človeka bolj izraženo, medtem ko moški smo bolj usmerjeni v tehniko, v stroje, v naprave, nas bolj to zanima, ne, in je pa logično, da če rab nekdo čustveno pomoč, da bo ženska prej pomagala, kot pa moški, ne. Zdaj, na žalost je ta fenomen kar pogost, ne, v Sloveniji sploh, ne. Zdaj, kje lahko pride sploh do take dinamike, ker to ni zdaj, da bo se pa kar to zgodilo povsod, ali pa da je to možno se zgodi v vsaki družini, ne. Predvsem se dogaja v družinah alkoholikov, ne, se pravi, ali pa katerakoli zasvojenost je v družini. Zakaj? Zato, ker tam sta starša odtujena. Če gre za neke resnejše težave v duševnem zdravju, tam, kjer sta starša nepovezana, tam, kjer pride do kronične odtujenosti, tam potem otrok prevzame neko vlogo enega nadomestnega partnerja, ker če gledamo zdaj tako, če se dva odrasla dobro razumete, če sta povezana na emocionalni ravni in na seksualni ravni, to avtomatsko zgradi neko tako zaščitno opno, kamor se otrok ne more se zriniti vmes. Če pa tega ni, pa potem pride do česa? Do tega, da
recimo bom dal primer iz alkoholične družine. Ne. Včasih se zgodi celo to, da oče porine otroka mami, reče, z njim se ukvarja, mene pa pusti primer, da bom lahko v miru pil, ne. In na ta način pride potem med mamo in sinom do tazga odnosa, ki je za sina absolutno nezdrav. Vse je tudi za mamo, ne. Ampak to je samo en primer. Zdaj, v družinah, kjer so druge zasvojenosti prisotne ali pa kakšna druga težava, je podobno. Ne. Mogoče je pomemben poudariti, da ne bodo ženske, sploh tiste, ki so samohranilke, ne, zdaj v paniki, da pa, zdaj, če pa jaz nimam partnerja, pa živim sama s sinom, ne, to pa pomeni zdaj, da to tako razmerje, kje pa. Ne. Tisto, kar je bistveno, je, da mama, jaz govorim zdaj malo stereotipno, v glavnem v odnosu mama-sin. Razložba, kaj je to sploh. Pomemben je, da mama zna oziroma poskrbi za svoje čustvene potrebe drugje in da ima druge odrasle ljudi, pri katerih lahko kaj pojamra, s katerimi se lahko pogovarja, s katerimi gre lahko ven, ne, in ne more ona od očetovske vloge odigrati, niti ni treba, tukaj so drugi moški liki, ki lahko to prevzamejo. Pomemben je, da otroku reče, ne vem, ko gre otrok, ne, otrok bo prepoznal takoj, če je mama nezadovoljna, depresivna, nesrečna in bo poskušal narediti tisto, kar se mu zdi najbolj smiselno, in to je poskrbeti za mamo. In je pomembno, na otroški način. Ne? Ja. In je poskušal bo narediti to, da bo ona zadovoljna, ne? Da ne bo nesrečna, da ne bo nezadovoljna. In je pomembno, da mama reče, lej, pej ti se ven igrati, sej, to je ljubko, da želiš poskrbeti zame, ampak jaz imam svoje prijateljce in se bom z njimi pogovorila, ti kar pejt ven in se igraj s svojimi prijatelji. Običajno, o dinamiki, v kateri pa midva danes govoriva, pa mame naredi ravno obratno. Ne? Zaradi neke lastne nerazrešene travme priklenejo otroka nase. Zato, ker jih je strah, ne vejo, kako bodo same šle skozi življenje. To se lahko začne na zelo subtilni ravni, zelo nedolžno na začetku, ampak potem pozneje preraste v to, da tak otrok ne more ali nikoli zapustiti doma, ali nikoli ne odraste, in pa da ima te rane, o katerih sva govorila, ali pa bova še govorila, ne, ki so lahko tudi zelo dramatične, se pravi, kažejo se pa pri teh ljudeh tako, da so ali pretirano lojalni, imajo velike težave v spolnosti, ne vejo, kdo so, polni so jeze, besa, razočaranja, in če ne bodo nič naredili, ker samo se ne bo nič spremenili tukaj. Ne. Če tega ne bodo ozavestili, bodo kronično nezadovoljni. Še edina varianta, da bodo imeli nekaj zadovoljstva v življenju, je v službi, če imajo srečo, če ne pa še tam ne. Ja, sej. Kar tudi doskrat vidim v svojih strankah je, da so dejansko imajo recimo ženske, ima otroka z določenim moškim, in pa, ko je otrok star 1 leto, leto pa pol, kar na lepem ugotovi, da je oče totalno neprimeren za partnerski odnos in očeta dejansko zrinejo ven iz družine. Ja. In pa se poveže z sinom, recimo, ali pa tudi hčero, ga ima sam za sebe. Ja. In pa recimo pride sem zaradi težav, ki jih ima otrok, takih in drugačnih, in se pa zelo vidi, da dejansko, to, ko si rekel, da mora otrok poskrbeti za odrasle čustvene potrebe matere v tem primeru. Se zgodi tudi, da zaradi smrti pride do tega istega odnosa, sem ti si spet malo drugačen, ampak tega se mi zdi, da je vedno več te dinamike, ker je kao bolj lažje tako živeti. Ne. In pa, ko greš analizirati, zakaj so one take, ne, vidiš, da je njihova mama imela izrazito slab partnerski odnos z njihovim očetom, in je pa hčerka v bistvu hotela preventivno delovati, da ne bo isti problem imela, in je pa jasno od sina postavila v vlogo, da čuti, da je mama skozi nesrečna, nezadovoljna, prestrašena, in pa seveda je zelo težko, da se ne razvije čustveni incest med njima, ki je zelo močen. Ne. Ja. Zdaj, zanimivo je to, kar si omenil, recimo, kaj sem, ko nekdo umre, ne, če gledamo zdaj filmsko industrijo, ne, pa ne to v tujini samo, tudi pri nas, ne, kaj se zgodi, recimo sedijo za mizo, oče umre, ne, in potem, ko se sedijo, če je to nek veččlanska družina, kdo se usede zdaj na stol do očeta? Ja. Najstarejši sin ali pa najstarejša hči, ki pokasira potem ponavadi velik del te dinamike. Druga varianta, ki je pa zelo pogosta, je pa najmlajši otrok.
ne, ker tistega ta zadnjega potem bo tak starš, ki čustveno ni dovolj zrel ali pa ima neke težave na tem področju, da si bo zagotovil neko obliko varnosti, da ne bo ostal sam in tako naprej. Ne? Ali pa da bo na neko pozno starost nekdo skrbel za njega. Jasno je, da tak otrok ne bo mogel oditi, ker ima vse preveč ponotranjene krivde. Se pravi, kaj se zgodi, ko pride do tega te dinamike? Otrok bo ponotranjil krivdo in se bo počutil krivda vsakič, ko bo poskušal nekaj narediti po svoje. Ja. Se pravi, pa da bo mama ali pa oče negativno odreagiral na tisto, da bosta nezadovoljna. Ja. Ja. Se pravi, zdaj naravna tendenca je, da otrok gre v svet, da začne odkrivati, da začne raziskovati, da naredi kaj narobe, da strga hlače, da nabuta sosedovega mulca, da ne vem kaj naredi, ne? Ampak se pravi v končni fazi, da najde punco. Ne? In zdaj, kaj se zgodi, ko najde prvo punco, mama kar naenkrat rata nezadovoljna, pa ta ni primerna zate, pa ni dobra, pa zakaj ne bi bil kar doma, pa svet je nevaren in kup sporočil, ki so lahko tukaj zelo subtilna. In otrok jih bo ponotranil in razumel, da je najbolj varno in najbolj smiselno, da ostane doma, ker bi mama drugače nezadovoljna. V skrajnih primerih seveda je mama lahko tudi precej bolj agresivna, kot to, kar sem zdaj opisal. Ampak ti primeri so, bom dal enega iz prakse, ko je fant, ki je živel v taki družini, je pač mami povedal, vas ponosen, da je najdel punco in da gresta v kino, ne? In kaj se je zgodil, zvečer je mama sedela v zadnji vrsti v kinu. Mislim, lahko si predstavljamo, kaj je bilo s tem odnosom, s to punco, kaj si je mislila. Problem je v tem, vse sem že prej začel, ne? Ampak navajam različne oblike, kako se to manifestira, da tak moški v resnici, ne, kaj se pojavi? Potem, ko je odrasel, najde neko partnerko, lahko se celo poroči, lahko ima družino, lahko ima otroke, ampak v resnici ne bo nikoli zadovoljen, vedno bo nezadovoljen in nesrečen, pa ne bo niti vedel, zakaj. Problem je pa v tem, da se ne more, ne da se noče, ne more se vezati na drugo žensko. Zakaj? Zato, ker je to mesto še vedno zasedeno, tam je še vedno mama in tak fant ali pa punca bo ali pa moški, no, zdaj v odraslosti, bo ostajal lojalen. In lojalnost lahko ohranja na zelo različne načine. Ne. Eno je, da pač si izbere punco, s katero ne bo mogel živeti, ne. Se pravi, da je neprimerna. Drugo je, da konstantno menjava partnerke, kar mogoče ljudem zveni nelogično, ampak na ta način, ker ves čas menjava ženske, sporoča mami, lej, se nisem nobeni drugi zvest razen tebe. Ja. Nobeno nima globoko odnos. Lahko je lojalen, pretirano lojalen v službi, se pravi, kup je načinov, kako se to kaže. Lahko je recimo nek večni adolescent, ki ne zapravlja ves denar in je s tem odvisen od staršev in starši morajo skrbeti za njega. Skratka, na zelo različne načine, v resnici pa se ves čas matra s tem, ker ne ve, kaj je. In en dober primer tega je recimo film Psiho. Ne? Čeprav tam je res zelo dramatično prikazan, ampak je točno ta dinamika prikazana, ko se Norman sreča to Marion, mislim, da je ime, in se zaljubi, ženska mu je všeč, zdaj mama njegova ni več živa, vemo, da je mrtva, ne? Ampak kaj se zgodi isti moment, ko Marion mečkam pokritizira njegovo mamo. Ko reče, zakaj ji dovoliš, da se tako vede do tebe, ne? Ali pa da tako dela s tabo, isti moment rata njemu jasno, da ona mora oditi. Zdaj v filmu je to dramatično prikazan, ker umre, ampak moški naredi kaj? Moški naredi tisto, česar ni zmogel narediti z mamo. Mame, prvič, ni imel kognitivnih sposobnosti, niti energije, niti ničesar, dovolj, da bi mamo odrinil in bi rekel, mama, vsiljiva si. Ne? Dej najci ti svojega moškega ali pa svoje prijatelje, mene pa pusti, da odraščam. To otrok ne more narediti. Kaj pa lahko naredi, ko odraste? Ja, lahko odrine partnerko. Ne? In jo ponovadi ves čas odriva. Ne? Zdaj, lahko ves čas menjava partnerke, ampak ne bo nikoli zadovoljen, dokler ne bo razrešil tega notranjega konflikta v sebi, ker ni problem v partnerki, zdaj seveda, če je partnerka neprimerna, za partnerski odnos v redu je problem tudi tam, ampak običajno ne razumejo, da gre za neko notranjo dinamiko, ki jo ves čas preigravajo, se pravi, to je tako, da bi imel napisan nek scenarij in privlečeš samo na oder vedno nove igralce. Scenarij je isti. Pa zelo pogosto se tudi pol naredi, da recimo
se poroči, pa se pa pri 40 ali pa 45 loč in pa gre nazaj domov. Ja. In spet običajno se tudi pokriva, recimo, da če mami recimo mož umre ali pa se loči od nje, pa zelo v kratkem času pride eden od otrok, običajno tisti, ki je najbolj bil v tem čustvenem incestu z njo, se pa vrne domov in je pa živi doma. Ne? Ali pa imel sem se tudi primer, ko je sin se končno osamosvojil, ne? In je pa se poročil z partnerko, ne? In pa je izvedel, da je pred poroko mama šla na romanje prositi Boga, da poroka ne bo uspela, ne? Da bo sin se lahko, recimo, da ne bo naredil to napako, ne? Da bo spet z njo. In takih primerov je spet v bistvu, se doče samo eden je preveč, ne? Ampak jih je zelo veliko, ki se zavrtijo v tej in se pa spet vedno znova vrača. Ali pa recimo primer je bil, da je preden je prišel domov, ko je šel v službe, vedno se pri mami ustavil na kavi 5 minut, ki ni bilo pol nikoli 5 minut, pa je šele šel domov na kosilo k ženi. Ne? In bolj, ko mi je ona govorila, da to ni prav, da je to moti, da nikoli ne ve točno, kdaj bo domov prišel, pa kosil ne more biti kuhan, pa se shladi, ali pa tako ni mogel, ne, ker mama rab, da pridem domov, ali pa mama klicala ob enih zjutraj, da če gre sin, ki živi že z drugo žensko v drugi hiši, če ji gre lahko v Ljubljano po burek, da se je tu burek zaželela jesti in ta prav, in se je usedel v avto in je šel in je pripeljal to domov, ne, in s tem meni se zdi, da bolje tudi tako, recimo kot dojenček testira, ali pa majhen otrok testira, če je mami še pri srcu, tako da hoče se dojiti, ne, parkrat sem povleče, pa ima dosti testira, če je mama tam, pa da je dovolj pomemben, ne, se mi zdi, da tukaj se pa pol obrne, da mama testira otroka, če je otroku še dosti pomembna, da bo otrok naredil to, ne, in seveda pa pride pa do konfliktov med partnerko, pa med, recimo v tem primeru, sinom, ne. Ja, zdaj, moški pravzaprav ne ve, kaj se mu dogaja, ne. On si je, všeč mu je ena ženska, si jo zbere, super, ne, se zaljub, je zelo, ponovadi so zelo pozorni tudi lahko in vse, ampak kar naenkrat se začne počutiti, kot da je, ne, ste se znajdel, da je planet med dvema soncema in da ga vsak vleče na svojo stran, ne. In velikrat tudi rečejo moški, ne, da imajo občutek, da pa dobro, pa kaj naj jaz zdaj še naredim? Kako naj ustrežem obema? Ne? Ponovadi se ne da. Ne? Težava je, da je tisto mesto, se pravi, zdaj bom tako glasbeno se izrazil, mesto prve violine je zasedeno in tam je mama. In dokler bo tam mama, ali pa v primeru hči, oče, ne, ni prostora za drugega človeka. Lahko je sicer tam, ampak nikoli ne bo dobil te pozornosti, ki bi jo moral imeti. Ja, vedno je sekundarno in vedno bo odnos z mamo vplival na njun odnos. In sicer zdaj, to je dober primer, ne, kar si povedal. Se pravi, če nekdo hodi vsak dan na obisk, ne, ali pa se vsak dan pogovarja po telefonu, je to lahko razlog, da prihaja potem v njegovi sedanji zvezi, ki jo ima, do konfliktov. Zakaj? Zato, ker ne ve, da vsakič, ko se pravzaprav, ko gre po burek, ne, ali pa karkoli pa že, da je jezen. Ker se spet prebudi ta ujetost, počuti se negotovega, počuti se nemočnega, prezirati lahko začne sebe. Ne. In kdo bo zdaj plačal ceno za to? Ponovadi žena, otroci, ne, tisti ljudje, ali pa mož, tisti ljudje, ki so zelo blizu. Ali pa, recimo, ti, če boš pred tem človekom v avtu, pa ne boš na zeleno takoj spelo, bo road rage je ena od takih oblik. In kao, dej, ne, premakni se že enkrat, zato se on ne more premakniti naprej v življenju, da bi se odločil, ok, mama je mama, žena je žena, žena je prva, mama je druga, ali pa tretja, ne. Ampak on se ne more odločiti in pol poznori na nekoga, ki se ne more odločiti, ali bo spelo takoj na zeleno ali ne bo. Ne.
In pa lahko, če ste dva ta pravo v avtu, pa lahko pride do tega road rage, ne. Ker v bistvu se meni zdi drugo zaporedje smiselno. Kdo bi moral biti zdaj najbolj pomemben v življenju? Najprej sam sebi, pa ne mislim tega v nekem narcističnem smislu, ne? Ampak govorim zdaj o konkretni dinamiki, bi mogel biti tak moški sam sebi najbolj pomemben. Ker to tudi je cilj psihoterapije, da rata sebi dovolj pomemben, da začne stvari spreminjati. Potem so otroci, žena, potem je šele mama. Jaz bi dal recimo ženo pred otroke. Ja, ok, recimo rečemo družina, ne? Potem pa, mislim, v tem primeru je pa seveda mama na prvem mestu in on je ponovadi na zadnjem. Ne? In tisto, kar ljudje zelo težko razumejo, ker recimo imajo neke čustvene izbruhe s partnerjem, ne? Se skregajo, pa ni nobenega razloga zunanjega. Ne? Zdaj to, da takrat, če mama, recimo kaj s tem, to je zelo očitno, če se moški vsak petek sliši z mamo ali pa gre na obisk in potem, ko pride domov, vsakeč znori, druge dneve pa ne. Je jasno, da je vzrok tam. Ne? Ampak problem je, da tazga moškega lahko mama obišče tudi takrat, ko ne gre tja. Se pravi, to je lahko neka notranja dinamika, ki se je človek niti ne zaveda. In pogosto se to dogaja v spalnici. Se pravi, velikokrat so težave na seksualni ravni, ki se kažejo na različne načine in se moški pravzaprav ne zavedajo, zakaj te težave imajo. Ne? Lahko grejo sicer k urologu, ampak običajno če ni zdaj res nič narobe na telesni ravni, potem se lahko ukvarjamo s psiho. Ampak to je ena od zelo pogostih težav. Zakaj? Zato, ker se seveda mama vtakne tudi v spalnico. Ne? In potem ljudje ne morejo funkcionirati oziroma imajo nezadovoljujoče spolne. Gužvajo v spalnici, ne? So trije so noter namesto dva, ne? Kup nekih psiholoških dinamik se tukaj sproški preprečuje užitek, ne, in pa sploh, da bi se sploh povezal z neko drugo žensko. Ja, če on z mamo v primarnem odnosu, pa je lahko ženo v sam sekundarnem. Ne. Zdaj, če je ženo v sekundarnem odnosu, se žena ne počuti dovolj pomembno pa zaščiteno, da bi bila sproščena. In ker ni sproščena, je nemočna. In če je nemočna, sovraži. In pa ima v bistvu vsebi veliko sovraštva in zdaj, ko imaš spolni odnos s tako žensko, pa ne more priti do normalnega spolnega odnosa, ne z njene, ne z njegove strani. Ne. Ja, pri njemu gre še za eno drugo dinamiko. Pa spet pobegne k mami, ne, ker tam se počuti, pa, da ga mama ga pa ne sovraži, ker ga bolj potrebuje kot recimo žena. Ne. Ena krasna knjiga je, ki je napisal en francoski seksolog, tudi transakcijski analitik, naslova Kam je izginil moj libido. Ker zelo dobro pojasni, ne, mimo tega fenomena, o katerem se midva danes pogovarjava, ne, kaj pravzaprav se zgodi in kako lahko mama vpliva na to, da ima moški težave potem v spolnosti. Ne. Zato, ker če je ujet v odnosu z njo, ne, se bodo te stvari sigurno, ker kdaj mi prebudimo najbolj nezavedno? V dveh okoliščinah. Eno je, ko se umirimo, ne? Se pravi, ko se živčen sistem dovolj resetira, da smo sproščeni, in drugo je bližina. Se pravi, ko smo blizu z drugim človekom. Zdaj v spolnosti seveda, če ni to nek seks za eno noč, kjer je na drugi strani samo objekt, ne? V resnem partnerskem odnosu pride do bližine. In če pride do bližine, bo iz nezavednega prišlo ven, kakšna je bližina v preteklosti bila. Bila je vsiljiva, mama je prestopala meje, običajno jih ne na seksualni ravni, ampak v nekaterih primerih jih tudi, tam je rana še dodatna. Se pravi, čim se to sproši, je potem težko imeti nek zadovoljujoč spolni odnos, ne, in pogosto se to kaže recimo s kakšno erektilno disfunkcijo ali pa prezgodnjo ejakulacijo ali pa kaj takega. Ja, pa tudi, kaj se zgodi, je, da imajo odrasla oseba ima čustven odnos z otrokom, kot da je otrok odrasla oseba, oziroma otrok poskuša biti v tem čustvenem odnosu partner, se pravi, da se mora vesti odraslo in pa pride do vedno bolj odraslih čustev med osebama nasprotnega spola, ki pa seveda sploh če otrok zna vsaj do neke mere zadovoljiti čustvene potrebe odraslega, potem čuti naklonjenost, hvaležnost, zadovoljstvo, recimo mame v tem primeru, če govorimo o mami, sinu, da je dober sin, ne, da ji da tisto ljubezen, pozornost, pomembnost, ki jo ona potrebuje. Ne, in seveda hkrati pa, ker se pol počuti bolj pomembno, bolj zadovoljeno, ima tudi večjo potrebo po spolnosti.
Ne? Zdaj imam pa problem, ker potreba po spolnosti ima večjo, ker se boš počuti, ker je sin omogoča, da se boš počuti, hkrati pa sinom ne sme imeti spolnega odnosa. Ne? In pa sin lahko čuti, da mama krepeni po spolnosti, ampak z njim ne? In pa tudi on sam skozi išče, oziroma doskrat tudi fantazira o tem, da ima spolni odnos z mamo, da bi jo do konca zadovoljil in ji dal tisto, kar še češno na vrh torte, ki jo rab, ne, pa tega nima in pol pride do teh fantazij, ko pol kot odrasel niti stalno išče mamo, ne, pa je nikoli ne najde, ker pač mama je ena sama in pol tem rečejo ta palični narcis, mislim, da ne, ali nekako tak pravi mema, ki je vse, kot recimo Kazanova ali pa Žigolo, tak tip, ki takoj, ko začuti, da z neko žensko ima majčkeno bolj globok odnos, pobegne ven iz njega in gre na naslednjo. Ne. Ja, zdaj to je dober primer. Ne. Kaj se pravzaprav zgodi, zakaj pobegne? Ne? Pobegne zaradi tega, ker se počuti ujetega, oziroma ga je strah, da bo ujel. Vse nekaj podobnega se zgodi v psihoterapiji. Ne? Po določenem času, običajno je to po ene pol leta, ne, se pojavi ta misel pri ljudeh, da zdaj, če bom pa hodil k temu terapevtu, bom pa cel življenje nosil denar, počutil se bom isto ujetega, kot z mamo, to je seveda nezavedno. Ne? In takrat racionalno navedajo kup razlogov, zakaj so zdaj že boljš, kaj so že vse spremenili in da bi bilo smiselno zdaj, da malo prekineva ali pa zmanjšava. Ampak v resnici je dosti pogosto tako, da če bo človek takrat prekinil s tem procesom, bo čez 5 let ugotovil, da je na istem, ne, da se ni več spremenil, ali pa da bi še celo slabš, ker gre za to, da te nezavedne vsebine bodo ostale tam. Ne glede na to, ali je mama živa ali ni živa, ne, ljudje verjamejo na neki ravni, ker jih je strah pravzaprav. Ne, strah jim preprečuje, da bi soočili, ne, starše recimo s tem, verjamejo, da nekoč bo pa drugačne. Ena varianta je, da se preselite na drug konec sveta. Ne deluje. Ne? Danes sploh ne, ker imamo Skype, karkoli pa že. Ne? Se pravi, starši še vedno lahko vzpostavljajo stik. Drugo pa je, da je problem to, da mi sebe nesemo sabo in nesemo tudi internalizirane starše, se pravi ponotranjene entitete vseh pomembnih oseb. Se pravi, mama, oče in drugi pomembni ljudje v svojem življenju. Ja, in kaj zdaj? To pomeni, da imam jaz konflikt, ne, sam s sabo, lahko tudi, če sem na drugem koncu sveta. In ga imam tudi takrat, ko starši niso več živi. Se pravi, ta dinamika se sama od sebe ne bo nehala. Ne. Se seveda mečkano umil. Ena zanimiva statistika je tudi opisana v knjigi, da recimo avtor je imel predavanje, povabili so ga v neko cerkveno skupnost, ne, in je bila zanimiva statistika, da pravzaprav velik del duhovnikov, ne, je zapustil duhovniški poklic približno leto pa pol, 2 po mamini smrti. Najbrž ne je brez razloga. Ne. Neka povezava tukaj je in ljudje velikokrat pobegnejo na različne načine. Ne. Eno od teh je pogosto zasvojenost. Ne. Zdaj, eno je pornografija. Ne. Internetni seks je zelo mamljiv za te ljudi. Zakaj? Zato, ker se v odnosu z mamo počutijo kastrirane, impotentne. Dvomijo v svoj na internetu sem pa jaz lahko potenten, lahko počnem krčem, nihče ženska mi ne bo nič težila, ne bo me kritizirala, ne? In je ta stvar seveda zaradi tega tako mamljiva. Ne? Drugo so pa seveda kemične zasvojenosti, ne? Najpogostejši alkoholizem, prepovedane droge danes tudi in pa deloholizem je tudi zelo pogost pri teh ljudeh. Se pravi, v delo se zakopljajo, ne? Tam vidijo neko logiko, smisel, ne? In zato sem prej rekel, najdejo neko potrditev, neki pozitivenga in vsaj v tistem uživajo, ker drugje so lahko hitro frustrirani. Ne? Ja, pa tudi mama ga bo pohvalila, da je nekaj dosegel, ne? Bo ponosna na njega. Ne? Čeprav, tudi tukaj lahko mama doživi strah. Ne? Zdaj, če bo pa preveč moči, ne, tak moški imel, jo bo pa zapustil. Ne? Tako da ni nujno, da tudi tega ne uporeka. Zelo odvisen je, kdo je na drugi strani. Ne? Ena stvar se pogosto tudi pokaže, oziroma so ljudje v dvomih. Ne? Jaz mislim, da je zelo pomemben, da se to stvar naslovi
če človek zazna, da ima težave s tem čim prej v življenju. Zakaj? Ker večina se čaka, ne, in potem so starši res toliko stari, da res rabijo pomoč, ne, in potem je ta zmeda še večja. Kaj naj zdaj naredim? Kako naj postavim te meje? A zdaj pa ne bom šel mami pomagati, ne? Če ne more sama v trgovini. Ja, seveda, da bo šel, ne? Ampak cilj ni prekiniti odnos s starši, cilj je postaviti meje, zdrave meje. In potem ljudje rečejo, pa dobro, bi jaz zdaj, zakaj bi sploh kaj govoril? Ne? Sej oče pa mama sta ista, ne, že ves čas. Kaj naj jaz zdaj govorim za vse nazaj? Ne? Sej se ne bo nič spremenilo. Ona se ne spremenila, je prestara. To je zelo verjetno res. Ampak kaj je problem takih obiskov? Recimo zdaj je bil Božič, novo leto, ne? Recept za, mislim, to so emocionalno zelo obremenjeni trenutki oziroma zelo obremenjen čas v letu, ne? In če tak moški, ne, ali pa ženska, jaz malo stereotipno govorim, ne, ampak če tak moški ne naslovi tega, kar se je zdaj zgodilo, vidva se spet kregata, če ne bosta nehala, bom jaz odšel. Ampak ker nima poguma, ker je preveč paraliziran zaradi strahu, običajno ne reče nič. In pa me sprašujejo na terapiji, pa zakaj bi kaj sploh rekel, se ne bo nič spremenil. Spijem pivo pa... Ja, ena stvar je zelo pomembna. Če to reče, ne bo potlačil nemoči. Ker vsakič, ko naredi to, da nič ne reče mami, potlač nemoč, ki se pa seveda manifestira potem, ko pride domov in to eskalira v eni taki obliki, da pride do konflikta ali z ženo, ali s partnerko, ali z otroki, s komarkoli pa že. Je smiselno reči, ampak ne neki izbruh. Ja, sam problem, ki tukaj nastane, pa je, da reče, pa se pol takrat stvari izboljšajo, naslednjič bo spet isto. Ne? Ker kaj recimo jaz pri svojem delu vidim je, da ko oni dvignejo čustveno zrelost, ne, se pa zgodi to, da se starš spremeni. Čeprav se prej ni, ne vedno, ampak dostikrat se, ker ko recimo odrasel otrok dvigne svojo čustveno zrelost in se drugače odziva na starša, ker ima drugačen senzorno-motorni sistem, bolj zna stati na svojih nogah, bolj odločen, bolj ve, kdo je, bolj ima tudi recimo partnerja od zadaj, ki ga podpre, ne, ali pa zaščit. Pol v bistvu starš kar na lepem spozna, da za misel ne sedi več isti otrok kot prej, lani, ampak da je zdaj za mizo en drug otrok, še zmeraj je njegov otrok, ampak je drugačna oseba. In zdaj, ker je funkcija sina, ki je prišel za Božič domov, njegova notranja funkcija pa struktura drugačna, se pol cela dinamika za mizo spremeni in pol recimo sploh ne pride do tega, da se sploh ona dva kregata in pol on ne rab izreči grožnje sploh. Se pravi, preventivno že vpliva na neverbalni ravni, ki ima drugačno strukturo, recimo podzavestnega dela možganov zaradi vsega, kar je počel v tem recimo letu dni od prejšnjega Božiča do tega. Ne? Ja, to se dostikrat zgodi, razen v primeru, ko so starši zelo narcistični. Ja. To, kar sem že prej omenil, tam pa pravzaprav zelo malo stvari deluje, ne, če sploh kaj. In je cilj, seveda, večina ljudi si na nek način želi ohraniti stike s starši, ne? Ampak tam je potem res cilj, da se te meje postavijo tako, da ostanejo v stiku toliko, kar jim je še v redu, in da imajo precej bolj realna pričakovanja, kaj sploh lahko dobijo od svojih staršev. Ne? Ker večina staršev je pripravljenih se spremeniti, imeti nek odnos z otroki, sploh če pogotovijo, da so nekaj naredili narobe. Ne? Mogoče niso niti vedeli, da delajo narobe, mogoče je to povezano, kot so prej govorila, z neko njihovo preteklostjo, pa se to generacijsko prenašalo. Ne? Ja. Ampak ko ugotovijo, nekaj poskušajo spremeniti. Ne? Seveda, to ni nujno tok, kot si je ta oseba želela, včasih je bistveno manj. Nikoli ni tok, ja. Ampak vsaj imajo potem neko realno sliko o tem, kaj njihovi starši pravzaprav jim lahko dajo v odnosih. Ne? Meni se zdi ena od zelo pomembnih stvari, da mi v procesu odraščanja nasploh je, da mi nehamo, prvi del je to, da smo dovolj individuirani, se pravi, da se dovolj odcepimo od svojih staršev, in drug del je, da nehamo idealizirati primarno družino. Da, če želimo odrasti, moramo imeti predvsej realno sliko o tem, kakšna je naša primarna družina bila. Se pravi, ne je demonizirati, idealizirati pa tudi ne.
Ampak otroku v otroštvu ne ostane nič drugega, kot da družino idealizira, če želi preživeti. Če nima druge, ne. Vsekako pa jim razložiš, ali pa jih usmerjaš, da dojamejo, da je bilo okolje, v katerem so odraščali, veliko bolj toksično, ko pa mislijo, da je bilo, ali pa so celo prepričani, da je bilo, ker se otrok, recimo, ko pa lahko otrok ve, kaj je zdrav odnos, če ima samo en odnos možnost spremljati, pa tudi, ko odraste že, ali pa odrašča, pa vidi, da so druge družine pa drugačne, pa to ima pa že v podzavesti v referenčno vedenje, v družinsko vedenje ali pa družinske odnose, to globoko zapisano, da jih lahko samo površinsko sicer spremeni. Tam odnavad vidim med 18 in pa 30 letom, daš v glavo, jaz bom pa drugačen in bom imel drugačen odnos in to, in pol to poskušaš, pol po 30 začneš pa vedno bolj biti takšen kot jabolko, ki ne pade daleč od drevesa, ne? Ja, zdaj, ali sem tak, ali sem pa ravno kontra, kar je isto. Ja, črno-belo je. Ja, na nek način. Ne? Ja. To je dobro vprašanje. Ne? Zdaj, kaj jaz lahko naredim, je to, da pravzaprav postavljam vprašanja, ki si jih on ne. Zdaj, psihoterapija ni svetovanje. Ne? Zato sem prej omenil, da so različni principi dela z zasvojenimi ali pa s tistimi, ki imajo težave na ravni čustvenega incesta. Se pravi, bolj gre za to, da postavljamo vprašanja in človek pravzaprav sam začne ugotavljati, ne, in si dovolj malo teh obramb spustiti. Velikokrat slišim to, da jaz sem imel idealno otroštvo. To je nerealna izjava, ker en odrasel človek bi rekel, ene stvari so bile v redu, ene pa niso bile tako dobre, so bile pa slabe. Ne. Čim nekdo idealizira, ne, otroštvo, pomeni, da ima določene obrambe in da z razlogom ščiti to sliko. Ne? In včasih pomaga kaj tazga, kot če rečeš, ok, če bi recimo to, ampak to ne zdaj na prvem srečanju, ampak čez nekaj časa, ne, da rečeš, ok, če bi napisal svojo zgodbo iz otroštva še enkrat, da bi kaj spremenil. Ne. Ja, mogoče pa in tako počasi začne potem kapljati, ne. Velikokrat se pa pride do nekih teh aha momentov, tako, ko on ugotovi, da pravzaprav da se pravzaprav svojo ženo počuti tako, kot se je z mamo, ali pa da se eni ljudje vedejo tako, kot se je njegov, ali pa da pravzaprav grejo preveriti neke realne dogodke ali pa sporočila iz preteklosti in ugotovijo, pa saj moja mama pa nikoli ni hotela, da bi jaz bil s kakšno žensko, ali pa vedno je od mene pričakovala, ali pa tako je naredila dolg nos, čim sem jaz, ne, hotel nekaj po svoje. En dober primer, recimo te dinamike, čeprav film je namenjen zasvojenosti, seksualnosti, ampak en dober primer čustvenega incesta je prikazan v filmu Thanks for sharing. Ne. Zdaj v slovenščini imamo precej neroden prevod, ne, zasvojeni s seksom je naslov, ne. Čeprav Thanks for sharing pomeni, ne, hvala, ker si svojo zgodbo delil z nami. Ne. Ampak tam, če vidimo od enega od teh glavnih likov, ne, če vidimo njegovo mamo, kako se vede do njega, ko on pride na obisk, je jasno, da je šlo celo več kot za čustveni incest. Ampak večinoma te stvari kar spregledamo. Ne. Se nam zdi, saj to ni nič tazga. Ne. Ali pa pri Seinfeldu imaš tudi ta George Costanza je imel podoben, ne? On je tudi poseben lik, ja, bi se dali. Ampak to so filmski liki. Ne? Ja, so spet arhetipni, ne, v bistvu, ki temeljijo na nekem, ki vsak od nas pozna nekoga, ki je podoben tem, ne, in zato se pa tudi poistoveti z onim likom, ga vzameš kot možnega, ne, kot zelo verjetnega in se pa postaviš v njegovo kožo in ker je to pretirano, te pa v bistvu te jezi noter v sebi, na zunaj se pa smejiš, ne, in ampak dober, recimo skrajen, ko smo ravno pri filmskih likih, dober pa skrajen primer tega je recimo Sopranovi. Tam isto je. Tony, ne, tam je seveda ta njegov odnos z mamo pretirano prikazan, ampak mi točno vidimo, kaj se zgodi, o tem sem prej govoril, ko je on v stiku z mamo. Mama ga kritizira, ga ponižuje, ga omejuje, on sicer ji ne reče nič, ne, ali pa se z njo mal skrega, ampak kaj se zgodi, ko gre ven z nje? Kje se ta jeza manifestira? Ja, na ulici. Pretepe nekoga na cesti ali pa je nasilen. Se pravi, umori, dinamika je zelo dobro pokazana. Ukrutnje, ne? Ja. Tako se prej smo omenili psiho, ampak recimo mogoče, da je ta bolj tak popularen lik zdaj
za mlajšo generacijo, ki verjetno Psihota niso gledali, Sopranove, ne, so bili pa dosti popularni. Tam je to zelo jasno vidno. Ne. Seveda to ni filmski lik, psihopatska osebnost ali pa sociopatska osebnostna struktura ne pridejo na psihoterapijo, ne, to je večkrat za lase privlečeno, ne, ampak pokaže pa določeno dinamiko zelo dobro, da vidimo, kaj pravzaprav, kako se ta potlačena, ne, frustracija potem manifestira in kako se izraz. In zato, hotel sem reči sam, zato je to pomemben, da partnerke oziroma žene teh moških, ne, in obratno, ne, seveda, partnerji ženske, ne, da razumejo, da kaj deluje v takem primeru in kaj ne deluje oziroma celo naredi več škode. Pritisk, ne, oziroma pogojevanje ne bo deloval. Zato, ker bo samo boljše še počutil se stisnenega v kot, ne, in bo samo še bolje doživljal kot mama. Podporo bo dobil pri mami, pa bo te naredila pakt proti recimo ženi. Ali pa pri ljubici, ali pa v službi, nekam bo zbežal tja, ker mu bo bolj varno. Se pravi, precej bolj deluje, da ljudje postavimo neko mejo, kaj je njem v odnosih še sprejemljivo. Ne. To ni grožnja, ne, ampak da rečemo, lej, jaz te imam rada, ne, rada sem s tabo, ampak imam občutek, da tvoja mama, da zelo vpliva na najin odnos in kadarkoli midva sva, ti daš prednost njej. Ne. Jaz tako ne želim naprej in pričakujem, da boš nekaj naredil na tem področju, ne želim ti težiti, ne bom ti nergala, počakala bom 3 mesece, niti te ne bom sprašvala, ampak če v 3 mesecih ne boš naredil nič, bom razumela, kot da te to ne zanima in bom poskrbela zase. Ne bom šla, ne grožnje ne delujejo. Ampak zdaj, komu je namenjena ta spodnja meja? Na nek način sporočamo njemu, ampak pomembno je to, da oseba sebi sporoči, da do kam sem jaz pripravljena ene stvari tolerirati. Ker če ne, se te meje kar znižujejo, frustracije so vedno večje, ne? In potem imamo enega otroka, 2 otroka, 3 otroke, ne? Stvari se pa niso nič spremenile. Ja, pa je pa vedno težje narediti neko konkretno. Ja. Pa vedno bolj bo nekdo imel trajne posledice, ko boš kljub vsemu naredil nekaj, ker v določeni točki si toliko pritisnen, da ne moreš več, ne? Da se sedeš, lahko tudi umreš zaradi tega ali pa narediš potezo v brezupu, ki pa je redko dobra, ne? Ker je že toliko prepozen, da se ne da več nič pomagati. Ne? Ja, ko je teh zamer preveč, ne, je včasih težko rešiti. Ne. Eno tako dobro vprašanje, ki sem v knjigi prebral, ne, v smislu partnerske terapije je, ne, da vprašajo, ne, je rekel en terapeut, jaz vedno vprašam svoje kliente, od koga se v resnici ločujejo. Ker ni nujno, da se odžene. Ne. Lahko se pravzaprav poskuša znotraj svoje psihe distancirati dovolj od mame. Ne? In če nima ozaveščenega tega, se bo lahko ločil od žene, ampak naslednja zgodba bo identična. Ja. Zato, ker ima nezavedno je tam. Referenčni odnos je vedno primarno z staršem. Ne? Ja. Vse ostalo je pa sekundarno in pa ne moreš ustvariti trajnega partnerskega odnosa, če ni primarno. Ne? Lahko je vedno nekaj druga, bolj pomembno in pa seveda je tam vedno plitek odnos. Je pa res tudi, da na drugi strani pri partnerki, ne, recimo, ženska, ki se zaljubi ali pa je privlačen moški, recimo, ki je v partnerskem odnosu z mamo, ne, ona tudi sama ne išče niti na telesni ravni, ni sposobna imeti bolj globok partnerski odnos z moškim, zaradi tega, ker je tudi njena mama z njenim očetom ni mogla imeti ali pa ni imela globokega odnosa in pa niti moški, ki imajo recimo zdrav odnos s starši, niso privlačni, ker ne ve, kva naj z njim počne, ne, ker nima dovolj čustvene zrelosti, da bi imela močnejša čustva do moškega, tako pozitivno kot negativno, in pol najde tega moškega, ki ima čustvo usmerjeno primarno do mame v tem primeru, njo ima pa za zraven, ne, in se ona tam počuti normalno, čeprav lahko jo zavestno to moti, pa pregovarja sem, v bistvu tudi če dobi tisto, kar ji kao manjka, ne, bo pa bila ko riba na suhem in bo pa seveda spet on pogruntal, da je boljš, da
se vrneta v prejšnji setup, ker deluje, ne, in pa take zveze so dostikrat tako, ko imaš recimo na računalniku, ko ti naredi ti splav ekran, pa te pa Windows vpraša, če vrne v zadnje delujoče nastavitve, ne, da se spet zalaufa in pa taki partnerski odnosi non-stop skačejo med recimo tistim novim pa med starim, ne, in otroci so pa pol čist zmedeni, ne. Lahko so ti odnosi zelo, bom rekel, trajni, ne stabilni, ker stabilni niso, ne, ampak so lahko zelo trajni, zato ker ljudje preigravajo iste dinamike. Je pa, kot si rekel, je pa pogosto, da se zgodi, da sta oba dva žrtve čustvenega incesta, ampak da je eden je seveda identificiran pacient, zato ker se to bolj vidi, ne, ali pa je se drug je pa žrtev, ne. Drug pa prevzame neko drugo vlogo, ja. In zdaj, če gre za tak primer, potem je seveda smiselno, da tudi partnerka poišče neko pomoč zase. Ker običajno se bo zgodil kaj? Zdaj seveda, taki moški so lahko zelo šarmantni, lahko zelo so zapeljivi, zelo veliko pozornosti naklonijo, ne? Ampak prej ali slej bo ženska ugotovila, da pravzaprav se ni sposoben resno zavezati. Saj tu različne dinamike so možne, vseh nova mogla, pa mogoče tudi ni smiselno, ker gre za opis celega fenomena, ne? Ampak prej ali slej bo ženska, ki bom rekel, je odrasla, ne, ki je čustveno dovolj zrela, bo ugotovila, da nekaj ni v redu, da ta moški se ne želi zavezati oziroma se ne more, da ni pripravljen enih korakov narediti in bo zelo verjetno odšla. Ali bo pa poskušala še narediti en korak, da pa jeva midva skupaj nekam, da nekdo, ki je nevtralen, ker očitno imamo midva različne poglede na to, kako tvoja mama vpliva na najin odnos, da nekdo, ki je nevtralen, da pove svoje mnenje, pa kako to vidi, ne. In če ne bo dobila zadovoljujočih odgovorov oziroma rezultatov, bo šla. Ne? Zato, ker ji bo ena zelo velika valuta v življenju, se meni zdi, sposobnost za človeško bližino. Ne? In nekdo, ki ima visoko izraženo to, ne bo pristal na drobtine. Ja, to je ono. Ali si koliko sprejmeš nemoč? Kot akutno, da je začasna nemoč in pa v bistvu poiščeš način, kako greš te nemoči ven, ali pa imaš dano v zibko, lahko rečeš celo kronično nemoč, da je pač popolnoma normalno, da si skozi nemočen, če ne tukaj, pa nekje drugje, ne, in seveda taka oseba ima dejansko na podzavestni ravni definirano, da je normalno in referenčno stanje nemoči v njem in pa seveda niti ne išče oziroma se niti ne znajde v okoliščinah, kjer dobi moč. Ali pa takrat v bistvu zaradi tega, ker je premalo čustveno zrela, da bi to moč lahko učinkovito uporabila, potem s to močjo naredi neko, tako smo prej rekla, road rage, recimo, ne. Ja, ali pa zapravlja denar, ali pa karkoli. Nekaj, ja, in pol s tem sam še bolj dokazuje, da je čustveno nezrela oseba in da mora nekdo skrbeti za njo, ali partnerka, ali mama, ali kdorkoli drug, ne. In seveda se spet počutiš kot nek otrok, ne, in pa si spet jezen in pol to jezo ne znaš, jezo, ki bi jo mogel uporabiti za izhod iz te situacije, pa spremembo odnosov, jo pa pol porabi na neučinkovit način in si spet razočaran in si spet pol nemočen in se skozi ciklaš v enem in istem. Ja. Kaj pa svetuješ recimo strankam, ki so oziroma pacientom, ne? Klientom, no? Klientom, s katerimi delaš, kaj naj prej uredijo, odnos s staršem ali odnos s partnerjem? Odnosa s partnerjem ne bodo mogli urediti, če ne uredijo odnosa s staršem, zato ker je to primarna težava. Se pravi, eno je zdaj, če rešuješ simptom ali rešuješ, ne, ker ne gre za to, da oni tega nočijo, ne, ne da noče on dati ženi. Ne zna. Ne more. Ja. Ne more, ker je v njegovi psihi to mesto zasedeno. Ne. In tako, ker si zdaj recimo omenil to nemoč, ne, se so prej dajala primere, ne. Od road ragea do Tonija Soprana, ne, ali pa do obiska pri starših, ko nič ne rečemo, takrat se ta nemočjo mi spet v celoti začutimo tako, kot smo jo že enkrat kot otroci. In kad to začutimo, je to neprijetno. Eno je, da lahko obesnimo pol, drugo je pa, da se gremo na nek način zadeti, omamti. Ja. V eni od oblik, ne. Zdaj seveda, moje mnenje je, da bodo primarno morali postaviti meje za začetek.
Ne. Zdaj, koliko bodo lahko uredili odnos starši, zdaj, kaj to pomeni v kakšnem primeru, ni vedno enako. Ne. Ker v enih primerih zelo redko pride do tega, da je treba, ali pa da je smiselno odnose s starši prekiniti. To samo takrat, ko so res zelo škodljivi, ne, in zelo agresivni, takrat ja. Drugače pa je smiselno odnose ohraniti, samo meje postaviti. Ne. In pa biti sposoben, se postaviti v odnosu do starša kot druga odrasla oseba, ki je zraven sicer še moja mama, ampak da vam jaz kapaciteto reči, mama, meni pa to ni všeč. Ne. Videla se spet pregovarjata. Ali pa mama ni mi v redu, da ne, si začela spet, ne, jaz verjamem, da ti stvari vidiš tako, ampak jaz jih vidim drugače. Ali pa ne želim, da delaš to. Moški, ki je odraščal na ta način, je to zanga znanstvena fantastika. Ne. Jaz recimo uporabljam eno tako vajo, ki je, pa ne zato, da bi ljudi spravljal v stiske, ampak zato, da rečemo temu včasih gasilske vaje, tako po domače. Ne. V gestalt terapiji se to uporablja in to je tehnika praznega stola. Ne. In sicer na ta prazen stol lahko postavite mamo, ne, in da se zmenva, kaj bo on njej rekel po telefonu. Ne. Za začetek rečem sam, ok, dajte postaviti ta stol tako, da se boste udobno počutili. Včasih je moja soba, oziroma večinoma je kar prekratka. Ker je preblizu, zaradi vsiljivosti v otroštvu. Ne. In potem, ko pride do tega, da je treba reči samo mama, jaz te ne bom se vsakič javil, ko ti pokličeš, ne, včasih te bom poklical naslednji dan. Je to, ne, se tukaj le ustal. Telesna reakcija. In nobena redkost ni, jaz recimo, ker delam v glavnem z zasvojenimi, s hazarderji, se pravi zasvojeni z igram na srečo, kompulzivna seksualnost, veliko ljudi ima precej resne težave s ščitnico. Ja, ko se in ko grejo, ni pretočna. Ne? Ja. Tako da izraziti, povedati tist, ne, jaz se spomnim enega dobrega primera, dva avtorja sta, John pa Linda Friel, sta partnerska terapeuta in enkrat sta imela v Londonu en kongres in je on razložil primer, recimo, kako, ne, kaj mi lahko pravzaprav pričakujemo v terapiji. Ne. In je rekel iz moje prakse, prišla je ena gospa, zelo uspešna ženska v poslovnem svetu, ki pa je imela težave z mamo. Ne, mama je bila zelo vsiljiva in sicer je imela ključe od njenega stanovanja in je prišla na obisk, kadar je hotela, malo je preurejala stvari, kar je šlo pa najbolj na živce je pa to, da je vsakeč, ki je prišla, začela brskati po njeni torbici. Ne. To absolutno nobenih mej. Ne. Ja. In zdaj, kaj je bila običajna praksa? Običajna praksa je bila, da je ta ženska znorela, ne, in potem sta imela konflikt, polna krivde in nič nista razrešile. In potem je rekel, midva sva delala 3 leta, pa ne zdaj, da je to neka nesposobna ženska, ne? 3 leta, zato da je bila ta gospa sposobna narediti kaj. Tako je mama prišla na obisk, mama je bila malo nižje rasti, ne? In je rekla, mama, saj veš, da te imam rada, ne, jo je objela, ampak jaz sem odrasla ženska in je prijela torbico in je postavila na zgornjo polico, kjer je mama ni več dosegla. Ampak jaz sem odrasla ženska in to so moje zasebne stvari. Skratka, pred tem časom je bilo to ali nemogoče izreči, zaradi tega, kar se je tukaj ustavili, ali je šlo pa v emocionalno neko pretirano reakcijo, kar pomeni, da sta se skregali ali pa da je ona pobesnela in je bilo tukaj en kup užaljenosti na eni strani, na drugi strani kup krivde in sta samo vrtele se v isti dinamiki. Ali se pa zakrči v recimo ramenskem obroču, ali pa ko narediš kaj takega, se pa dostikrat zgodi, da naslednjo noč, ko spiš, ti roke zaspijo, da prav jih ne čutiš več, ne, kot da ti je nekdo roke odrezal, oziroma ker zdaj, če bi ona to naredila svoji mami, ne vem, 30 let prej, ne, bi mama jo iznorela, ne, in zdaj noter v telesu ima pa še zmeraj ta spomin, da če bi se tako vedla, če bi se avtentično vedla do mame kot otrok, ne, pa bi mama jo kaznovala ali pa na nek drug način se ji maščevala za tako sicer upravičeno dejanje, ne, ker to očitno ni bi torbico brskala sem zdaj, ampak je prej brskala po predalih, pa nadzirala, kaj se pogovarja, pa dnevnik odpirala, pa vprašanje zasebnosti, ja. Pa jo zasledovala, s kom je, pa kje je, pa kaj dela, ne. In seveda to otrok čuti, ampak nič ne more narediti. Ne. Zdaj, če bi pa takrat se lahko že takrat odraslo, avtentično, tako kot se je zdaj vedla, bi mami marsikakšno rekla kot majhen otrok. Ne. Sem takrat si pa
od starša odvisen in če računaš na to, da bo starš bil toliko razumen, da bo razumel, kam mu hočeš povedati, pa bo to uporabil, da se bo spremenil na boljšo, da bo dvignil svojo čustveno zrelost v odnosu do otroka, bi bilo krasno, ne? Ja. Ker pa ne bi imela zdaj težave več s torbico, ampak se to ne zgodi, ne? In pa ko to naredijo, imajo pa lahko ful dolg še težave, sploh recimo vidim, da v spanju jih pa ne morejo spati, imajo more, nimajo dovolj globokega spanca, ali pa rema, ali pa se znojijo, pa jih to boli, jih boli, ne. Ja. Mož recimo bi tudi lahko začel veliko bolj močno smrčati tiste dneve pol po tem dogodku, čeprav bi ona začutila zavestno zmagoslavje, ne, bi pa pol po noč, ko podzavest ima svojo žurko, ne, plačaš pa kazen za tako vedenje, ki je v nasprotju z temi tradicionalnimi vrednotami ali pa navadami, ki jih je ona pač imela, ker očitno je pa njeni mami, tudi njena mama brskala po njenem življenju, pa ji ni pustila, ne. Zelo verjetno. Zdaj, to je špekulacija, ampak običajno je ta dinamika vedno zadaj, ko vprašaš, ne. S tem, da pravzaprav se meni zdi fajn se zavedati tega, da mi živimo na nek način vseeno v enih super časih, ko imamo možnost te stvari odkrivati, se pogovarjati, brati, ne. Ker če gledamo generacije nazaj, ko je bilo en kup prebivalstva nepismenega, teh informacij ni bilo, zelo jasno je bilo, kaj ne, da se te avtoritete očeta pa mama niti nekako ne dvom vanje, ne. Ja. In zdaj imamo pa priložnost, že recimo, če gledamo samo eno generacijo nazaj, je bilo to težko, ne. Se še spomnim recimo ljudi, ki so recimo tako kot moja mama ali pa moj oče, ne, še vedno slišim kdaj, ne, če se omeni kaj, da bi šel človek na psihoterapijo ali pa poskušal kakšne stvari ozavestiti, nekim ukvarja, pa kaj, se nisem za v pole. Ja, ne. Ali pa begne, ne. Ja, zdaj pač odvisno, kje geografsko si, ne, ali si za v Idrijo, ali si za v polje, ali si za v Begunje, ali v Vojnik, ne, vse, ne. Ja. Ampak to še vedno govori, jaz mislim, da je mlajša generacija tukaj precej bolj v prednosti, ker razume in se tudi pripravljena, če jim nekaj v življenju ne ustreza, nekaj začnejo s tem početi. Ne. To je velika prednost. Ne. Ja, pa tudi, če gledamo, če bi zdaj medva bila v Ukrajini, ne, ja. Tega podcasta sploh bilo ne bi, ker imaš toliko drugih veliko bolj resnih težav at hand, ne, ja. Da se s tem, kaj je čustveni incest, pa kako vpliva na človeka, pa na partnerski odnos, pa na otroke, če si ti življenjsko ogrožen, ali pa nimaš kaj za jesti, ali pa če si bil, ne vem, v Islandiji, ko so me zdaj tam, da se je ognjenik pod mestom začel prebujati, je to vse ne sekundarno, ampak še bolj nazaj. Še nižje na lestvici. Ne? Ker mi v transakcijski analizi temu rečemo, da pravzaprav takrat ljudje živijo v coni preživetja. Ne? In ko so v coni preživetja, ne, jih ne zanima ekologija, jih ne zanima outfit, ampak jih zanima preživeti. Ja. Ko pa živimo v coni udobja, kjer mi danes smo, vsaj tukaj v Sloveniji, potem pa se začnemo ukvarjati z stvarmi, ki so ravno tako pomembne in imamo sploh prostor za njih. Ja. In energijo v končni fazi, ker ti moraš drugače vso energijo usmeriti v to, da boš preživel. Ne, ne v to, da bom zgledal fajn, pa da bom na YouTubeu imel ne vem kaj. No, zdaj, tudi namen tega podcasta, kot je to, je, da ljudem omogoči, da te ugodne pogoje za dvig čustvene zrelosti splošne, ne. Ker mislim, da v Sloveniji imamo ful veliko razliko med bomo rekli, tem materialno zrelostjo pa čustveno zrelostjo, ne. Ker je spet logično, ker so povojne generacije so najbolj hrepenele po materialni stabilnosti. Da imaš ti varnost, da imaš nek prihodek stalen, da lahko dobiš hrano, ko jo rabiš, da imaš zdravstveno zaščito, da imaš šolo, urejeno vrtec, stanovanje, hišo, ne. In so pa več generacije trdo delali, da so to naredili, ne, da imamo zdaj dejansko visok standard, mir, varnost, tako na cesti kot doma, se pravi nič, dobro, lahko se vedno zgodi, ne vem, potresi, poplave, da so spet toliko višje sile, ampak tudi takrat je prišla pomoč, pa so umrl ni nobeden, ne, so zdaj
težave, ki jih ima ogromno ljudi, ampak se rešujejo bistveno bolj kot recimo v Afganistanu ali pa v kateri drugi državi, ki vidiš tisto. Ne. In zdaj tako znanje pa take informacije, ki jih lahko dobijo tako na v bistvu brezplačen način, vsakem dostopno, ki ima računalnik ali pa telefon ali pa tablico, ne, ali pa pametno televizijo in pol omogoča, da reče, saj pa res, imam tak pa tak primer, in pol se mu odprejo oči, pride do določenih spoznanj in pol lahko reče, imam čas, imam možnost, imam sredstvo, pa dajmo to zrihtati, da bomo tisti, kar tako kot so naši starši zrihtali, da imamo šolski sistem, zdravstveni sistem, pa vse te stvari urejene, ampak seveda jim je pa pol zmanjkalo časa za čustveno, če rečemo tem čustven standard dvigant. In tukaj se mi zdi, da je zdaj glavni problem in zdaj, ko nekdo lahko dvigne svoj čustven standard, pa ga približa materialnem, bo pol dejansko lahko zadovoljen s tem, kar ima. Ker tudi, kar vidim, je, da to, da si materialno situiran, ne, da ni nobena garancija, da boš tudi čustveno imel standard primerno visok, običajno celo glih. Ni vedno, ampak dostikrat je, da so bolj, ko je nadpovprečen na enem področju, bolj je nesrečen na vseh ostalih področjih. Ne. Ja, tukaj meni je bila všeč ena knjiga, ki pravzaprav to soočenje s tem, ne, ker jaz mislim, da vsak na nek način se sooča s tem, zdaj vprašanje je sam, če potem hoče pogledati v gledalo ali ne. Opisuje tako imenovano krizo srednjih let, ne, ki je tak neposrečen izraz Andropauza, zato, da se ti soočaš s tistim, ne, a zdaj živiš v skladu, ne, avtentično s tistim, kar se ti želiš, ali ne. Avtor je Hollis, ne, in naslov ima The Middle Passage. Je fantastična knjiga, ne, ga zelo tanka, ampak mislim, da vsak stavek je zelo pretehtan, ne, pravzaprav govori, da lahko pravzaprav ti živiš v skladu s tistim, kar družba od tebe pričakuje, kar mama od tebe pričakuje, kar oče, kar so vsi od tebe pričakovali, ampak dokler ne boš našel nekje v življenju enega področja, ki je res avtentično tvoj, bo to nezadovoljujoče. Ja, ker tam potem res vlagaš neko energijo. Ne. Jaz mislim, da zdaj, ko govoriva o tem fenomenu, danes večina teh ljudi je tukaj tava v temi. In dokler resno nekaj ne naredijo, jaz ne govorim o tem, da vsi rabijo terapijo, ker eni spet govoriva o spektru, ne, pri nekomu je to bolj izraženo, pri nekomu je manj izraženo. Ampak večina je pa rab, ne, zato da pravzaprav sploh ozavestijo te nezavedne vzorce in da so ves čas v stiku z nekom, ki pravzaprav to podpira. Ne, ker drugače imajo lahko preveč dejavnikov, ki jih vlečejo nazaj v stare vzorce. Ne. Ker tam, ko ti tudi prideš v tako, tudi če slučajno, oziroma če ti uspe najdeti področje, kjer ima strast noter, ki te naredi živega, ne, se zgodi kaj? Razviješ močna čustva, hkrati pa nimaš dovolj visoko čustveno zrelost, da bi to močno čustvo uporabil na učinkovit način, ampak pa iz teh močnih čustev narediš velik problem. Ne, in pa te spet si razočaran, nezadovoljen, ali pa so drugi na tabo razočarani pa nezadovoljni, ker se začneš vedeti zaradi premočnih čustev nezrelo in pol narediš napako. In pol niti ne veš, kaj pomeni biti radosten, vesel, zadovoljen, srečen, ne, ampak si skozi neka taka meglica, ki se sam sebe bojiš. In pa jasno vsake toliko časa pa izbruhneš, ker se te nakopičena čustva postanejo tako močne, da jih moraš dati ven in takrat pa spet najverjetneje narediš s temi čustvi neko škodo nekom, ne? Ali sebi ali pa drugim in si pa skozi v tem nekem začaranem krogu, da po eni strani hočeš imeti močna čustva, ker je to normalno za človeka, mora biti normalno, po drugi strani pa nad njimi ne znaš narediti pametnega in pa se jih, po eni strani si jih želiš, po drugi strani se jih pa bojiš, ne. Ja, jaz, ko si omenil strah, ne, jaz recimo, ena pomembna stvar je v času odraščanja, se pravi, sploh v času adolescence, je nekak čas odkrivanja, ne, in cilj je kaj? Psihologi rečejo, jaz nisem psiholog, nisem socialni delavec,
Psihologi rečejo temu, to je jungovski izraz, individuacija. Ne? Se pravi, če je človek dovolj individuiran, se pravi, ko je obdobje adolescence mimo, obdobje raziskovanja, ima neke lastne vrednote, prepričanja in preference. Problem pri tej populaciji, o kateri mi danes govoriva, je, da niso dovolj individuirani. Ne? Po domače povedano, vejo, kdo so. Ja. In se pravi, če otroštvo poteka optimalno, se pravi, je pozornost usmerjena od mame proti otroku. Ne? In na ta način otrok lahko razvije temu rečemo lastni jaz. Kdo sem jaz? Če je obratno, kot govoriva, če je inverzna simbioza, se pravi, če je pozornost obrnjena proti mami, jaz ne morem razviti lastnega jaza, ampak razvijem lažni jaz, se pravi, američani rečejo false self. Ne? Neko lažno iluzijo, strukturo, ne, jaza, ki jo kažem zunanjemu svetu. To pomeni kaj? Imam neka prepričanja, vrednote, ampak ki so bolj odvisne od tega, kam piha veter, kakor pa da jaz v resnici to verjamem. In to se seveda potem pokaže. Ne. In pa se razvije nemoč, ne? Nemoč, nezadovoljstvo, frustracija, bes. Ne. Vsakič, ko pridem v stik s tem, ko ljudje pridejo na terapijo in ko rečejo, pa rečemo, ok, kaj pa, če bi kakšen svoj hobi? Ja, mene nič ne veseli. Ne? Kako? Jaz dvomim, da v otroštvu ni ga nič veselilo, ampak nekaj je, kar je verjetno v potlaču, v drinu ni bilo pomembno ali pa ni bilo mami pomembno. In včasih traja prvo leto na terapiji, včasih traja, da ljudje sploh ugotovijo, kaj je problem. Ne? Zdaj govorimo o tistih, ki jih žene privlečejo na servis. Tisti, ki pridejo sami, imajo običajno že kar ozaveščen, ali pa so prebrali knjigo, ali pa so tako, kot si rekel, pogledali nek podcast, ne? In gre to hitrej. Se pravi, slaba stran je to, da moški v povprečju so emocionalno manj čustveno pismeni kot ženske. Rabimo že tako nekaj časa, da pridejo na isto točko. Ne? Ja. Tudi partnerska terapija v tem smislu na začetku ne daje zaželenih rezultatov, ker mora človek najprej pri sebi zavestiti, kaj je, razrešiti zasvojenosti, če jih ima. Ne? In ko to nekako ozavest, kaj je sploh narobe, potem rab leto, dve, da začne druge bolj konstruktivne vzorce vedenja v svoje življenje upeljevati. Ne? Se pravi spremembe. Tudi bi rekel temu, ne, da tradicijo mora zamenjati. Ne? Ja. In ko to začne delati, potem rab še nekaj časa, običajno, da to utrjuje. Ni zdaj za pričakovati od človeka, včasih so tudi partnerji nestrpni pa rečejo, ja, zdaj se že hodiš 3 mesece na terapijo, pa ni bene razlike. Ja, ne gre tako enostaven. Ker moramo se zavedati, da je pravzaprav, če gledava zdaj na telesni ravni, vsaka celica telesa tazga človeka je prežeta s temi informacijami, s to neko zakrčenostjo, z neko držo, z nekim strahom, ki jih paralizira, ne. Ker zdaj, mi govorimo, recimo, da vzamem primer alkoholične družine, kjer je oče nasilen, besni vsakega, jaz si predstavljam, da je tazga otroka precej strah, ne, in da je zakrčen. Ne. Ja, on ima v bistvu kroničen strah. Ne. In seveda lahko odraste potem, lahko se odide od staršev, starši celo niso lahko več živi, ampak če ne bo nič naredil s tem, bo na telesni ravni to ostalo in seveda bo v nezavednem ostal, ki ima popolnoma svoja pravila igre, ne? In ne deluje, se pravi, desna možganska polovica deluje drugače kot leva. Ne? In avtor, recimo, ima en tak fajn stavek, ki je meni zelo všeč, reče, leva možganska polovica preteklost idealizira, ne? Desna jo pa izživi vedno znova. In to običajno pri teh ljudeh skozi zasvojenosti. Ne? Ja, ker je nekaj zdaj tudi leva hemisfera ima tako imenovano pozitivno povratno zanko, ne, ki je pa osnova za kjerokoli zasvojenost. Zasvojenost je takrat, kadar ne moreš nehati delati nekaj, za kar vidiš, da ti škoduje. Ne. In to je pozitivna povratna zanka. Ker desna hemisfera deluje pa po negativni. Je pa preveč rajš gre 2 koraka nazaj, ko enega preveč naprej. Ne. Leva gre pa rajš 2 preveč naprej, ko pa enega preveč nazaj. In zdaj, če ima zasvojenost pri nekom, takoj pomeni, da njegova desna hemisfera, desna polovica možganov nima dovolj močnega vpliva na levo, da bi celota možganov, sprav oseba, ki ima te možgane, dojela, da to, kar počne, da ga vodi v kronične težave, kar je tipično spet za zasvojenost. Ne? Ja. In pol, ko jim povečuješ
Zato bi recimo glavno vlogo pri zmanjšanju zasvojenosti moških morala imeti njegova ženska. Ker ženska ima bolj zna uporabljati desno polovico možganov in tudi njeno telo je bolj povezano z desno možgansko polovico kot pri moškem. Ne? Moški veliko lažje odreže telo stran od svoje zavesti, kot pa ženska. Ne? In zdaj, ko ženska bi videla, kam to pele, kam moški dela, bi mogla ona z svojim vedenjem, pa svojim vplivom na njega, svojo desno možgansko polovico vplivati na njegovo levo, da bi on spoznal, kaj je narobe. Ne? In tudi nasplošno pri večini, tudi ko berem knjige o ljudeh, pa tako njihove zgodbe, vidiš vedno, da pride do takega spoznanja, ko se od nekje prikaže ena ženska, pa se ji zdi vredno vtakniti v tega človeka, pa biti z njim nekaj časa, da to vpliva na njega, da njegova leva polovica možganska se toliko neha noreti, da se umiri, zaprav, da za svojo negativno povratno zanko ženska vpliva na pretirano aktivirano pozitivno povratno zanko pri moškem. Ne? Zdaj, jaz eno stvar sem razmišljal zraven, in sicer, če gledava to populacijo, ne zasvojene, ampak ljudi, ki so žrtve čustvenega incesta, je pa pri zasvojenih pravzaprav ravno tako, je ena past. Ne? In past je v tem, da če se tako neterapevtsko izrazim, da ni pameten imeti vseh jajcev v eni košari, ne? Ker če se spotakneš, se vsa naenkrat razbijajo, da rata partnerka edini vir čustvene opore. Se pravi, kar je pa problem. Mogli bi še prijatelji vsaj. Ne? Ja, in zdaj, če gledava samo to populacijo, ne, se pravi, žrtvo čustvenega incesta, je pa težava, da moški pravzaprav nimajo moške družbe. Ne? Nekako se znajdejo z ženskam. Zakaj? Običajno jih zapeljujejo, so zelo šarmantni, zato ker so se to naučili ob mami, z moškimi pa ne vejo, kaj bi, ker ni bilo očeta. Ja, pa moškega prečita, da je fake. Ne? Ja, to je... Moški imamo bolj ta, recimo v evolucijsko, ko smo bili recimo lovci, ne? Pa si lovil v skupinah. Moških si mogel ti zelo hitro pogruntati, na katerega moškega se lahko ti zaneseš, na katerega pa ne, ker takrat, ko je prišlo do napada ali pa da je žival napadla jih ali pa da so jih drugi moški napadli, so mogli zaupati en drugem. Ne? In moški imamo že not vseb veliko bolj močno sposobnost, da prav začutiš, ali je tem moškem za zaupati ali ne. In zdaj tak, recimo, ki je v čustvenem incestu z mamo, ki ga ni oče zašraufal v adolescenci, pa šel skozi neko iniciacijo, tako ali drugačno, ta bo se bal močnega stresa, močnih pritiskov in takrat bo poskušal se izmakniti in takega moški nočejo blizu sebe imeti, ker je preveč nevaren. Ne? Ja, kar je vse fajn, mogoče če še čisto psihološkega vidika pogledamo. Zato pridejo tukaj upoštev skupine, kjer so ti moški potem v eni skupini ljudi, ker sploh, če gre za zasvojenosti, je fajn, ker točno vejo, da ga na uni strani sprejema, kar mu je mogoče manjkalo v primarni družini. Je tudi on sam podoben, ne, in ga ne obsoja. To, da ga ne obsoja in en velik pomen imajo te skupine, se pravi prijateljstva, povezovanja. In takrat, ko sem jaz v stiski, recimo, ko ima žena službo, ali pa ko ima neke druge čustvene zadeve, ali pa ko je jezna name, da imam jaz nekoga se obrniti in to lahko s prijatelji, oziroma s tistimi ljudmi skupine nekako razelektrim. Drugač bo šlo to v acting out, ne? V neki stari obliki, ali v alkohol, ali v droge, ali pa v... Ja, in pa se jakosti racionalnega povečuje, ne? Racionalni del njega v določeni točki, ne glede na to, kako je odločen, da bo nehal kaditi, piti, imeti spolne odnose, vse poprek, ne? Bo njegov racionalni del v določeni točki rekel, jaz se ne morem več s tem iti in bo pride ta acting out, ne? Ko se ta iracionalni del ga toliko prevzame, da pa več nima nobenega nadzora nad sabo, dokler se toliko ne sprazne, da sem pa me pa žal, ker je spet padel dol, ne, in je popustil in mora spet od začetka iti. Ja, tako da ta pomoč okolja, ne, je tukaj seveda
Je fajn, da si socialen krog razširja, ker običajno imajo zelo šibek socialen krog. Ne brez razloga, ne, zato ker težko zaupajo, ne, sploh moškim. In obratno, ženske običajno zelo težko zaupajo potem ženskam. Ne. Ja. Čeprav je naloga je v bistvu na nek način za ženske, ki so odraščale v takem okolju za nianso, če lahko sploh rečem lažje, rekel drugačno. Drugačno, ja. Zakaj? Zato, ker ženska se iz ženske rodi in pravzaprav se mora od mame samo dovolj distancirati in je že ženska. Medtem ko moški se je rodil iz ženske in zdaj, če se samo distancira od mame, še ni moški. Ne? Ja, sam je pa problem pol nastane tukaj, ker danes lahko ženska brez večjih težav živi sama, ampak takrat pa, ne glede na to, da nima težav, da je to izvedljivo, sploh finančno, fizično in vse ostalo, se poveča vpliv njenega moškega vedenja na njo. In pol tudi ona, ker živi recimo sama, bolj uporablja levo možgansko polovico, ko pa bi, če bi živela v recimo učinkovitem partnerskem odnosu. In pol ona je sicer ženska, se je ločena od mame, ne, sem se pa vedno bolj vede po moško. In pa spet pride do tega, da kaj vidim recimo, da zakrčijo ful desno stran telesa, ali pa preobremenijo desno stran telesa in imajo pol vedno več težav, ki so čist ne ženske. Ja, v bistvu tisto, kar sem hotel samo poudariti, je, da seveda, da je moški, ne? Ampak hočem reči, da ni še razvil moških teh principov in jih ni ponotranjil, ne? Se pa strinjam, ja, da če mi poskušamo, recimo, če gledava starševstvo, ne? Če poskuša v enostarševskih družinah, če poskuša en starš obe vlogi odigrati, to ne bo šlo, ne? Se pač ne da. Ja. Ne? Tudi ni smiselno. Ne? In tukaj je potem pomembno. Dolgoročno. Ne deluje tako, kot sem rekel, da pač ne, recimo, če je mama samohranilka, lahko neko vlogo pozitivnega moškega lika prevzame dedek, učitelj v šoli, učitelj telovadbe. Težava je pa v tem, da mi živimo, se pravi, cel šolski sistem, ne, ali pa izobraževalni sistem je precej feminiziran. Ne? Ja. In moških praktično ni, ne? Razen hišnika in učitelja telovadbe, pa mogoče ravnatelja, je teh moških zgledov zelo malo. Ja. V sodobnem svetu, če gledamo zdaj digitalni svet, je pa teh zgledov tudi takih precej, ki so zelo škodljivi oziroma ki na negativen način vplivajo. Ja. Vedno bolj, ja. Je ta mlajša generacija izpostavljena drugačnim izzivom, recimo, kot sem bil, rečemo jaz. Torej je, če gledava urejanje čustvenega incesta, zelo zahteven proces. Ja, kar kompleksen je, ja. In traja v povprečju, to je, zdaj bom sam navedel tisto, kar avtor knjige trdi, ne, nekje med 2 in 5 let. Ne. Tudi hitreje, ampak to je redko. So tudi ljudje, kot sem rekel, ki ne rabijo terapevtskega procesa, ampak nekje 2 leti, približno enkrat na teden, enega tazga resnega ozaveščanja, kaj se pravzaprav iz preteklosti upleta in kaj mi kvar sedanjost. Ne? In ti bi temu rekel, ne počasi vplivati na podzavest, ki se počasi spreminja, saj zato se počasi spreminja. Ne? Se ne more se drugače, ja. Zato rabimo toliko časa. In tudi, da razvije nove vzorce, bolj funkcionalne, tiste, ki pelejo do nekega želenega rezultata na koncu. Zdaj, na koncu, proti koncu, ko greva, kaj bi rad izpostavil, je, da se te, ko poslušajo, pa vidijo, da so v tem vzorcu noter, da dobijo dodatni motiv, zakaj bi šli ven iz njega, čeprav je pot iz tega zahtevna. Kak čustveni incest vpliva na otroka? Na otroka v družini? Ja. Ja. Ker se mi zdi, da ko razmišljamo pol o svojem otroku, pa ko se nam začne bolj predstavljati, kaj dejansko s takim vedenjem, ki ga imamo mi do svojega starša, pa do svojega partnerja, ali pa da ima partner tak odnos do svojega starša, pa pol do nas, kako, če bolj ko razumemo, kako to vpliva na naše otroke, tukaj bi mogli dobiti največji možen motiv, da bi mi s partnerjem spremenili odnos med nama pa do najinih staršev, zato da bi otroku nudili drugačno otroštvo pa mladost, ko smo jo mi imeli, da ne bo on isto šel po isti poti, kot mi,
pa ali pobegnil od staršev, da se reši tega čustvenega incesta, ali pa bo en od otrok dvignil roko pa rekel, bom jaz tisti, ki bo se ulegel na aktivirano ročno bombo, zato da bo pa pol en ostane v čustvenem incestu s staršem, drugi pa zbežijo stran, da jih s tem nekako reši, če recimo več otrok, ne. Ja, zdaj več stvari, ne. Ena sigurno eno veliko tveganje je, da bomo to ponovili. Ne, če ne znamo drugače, pomeni, da se bomo do svojega otroka verjetno enako vedeli. Ali bomo šli pa v drugo skrajnost, kar pomeni sam drug konec ekstrema. Ni nikoli dober, ja. In če že se sprašujemo, kaj bi nam bil motiv, je to lahko to, ok, tole se bo nehalo pri meni. Ne bom še naslednje generacije v to spravil, ker zna biti zelo boleče, ko vidimo svojega otroka, ki odrašča in se potem spotika skozi iste stvari v življenju, ali pa ko je že odrastel, ne, kot smo se sami. Tako kot sem rekel, večina staršev je dovolj emocionalno zrelih, želijo dobro za svoje otroke in ko ugotovijo, da se kaj takega potencialno dogaja, ali pa se je zgodilo, probajo nekaj spremeniti. Ne. Druga stvar je tudi to, da če ne bomo tega ustavili, bomo se pravzaprav vrteli v enem istem krogu vse življenje, ker to samo od sebe ne bo zginilo. Kako recimo vidijo pri otroku, da je, ker zdaj veliko lažje, ko svoje vedenje vidimo otrokovo, ne, in kako lahko recimo nekdo, ko opazuje svojega otroka, pa razmišlja o tem, zakaj ima otrok take in drugačne težave, da lahko reče, mogoče pa otrokovo vedenje posledica mojega ali pa partnerjevega čustvenega incesta, ki ga ima svojo mamo, ali pa da se otrok tako vede, ker imam jaz z njim čustveni incest. In zdaj pol lahko razmišlja, če nam to spremenil, kaj bo za tega otroka pomenil, in pol najde tukaj vir motiva in odločenosti in energije in ustrajanja za to, da bo pri sebi to spremenil, da bo s tem da bo otroku prehranil ponovitev iste kalvarije v njegovem odraslem življenju. Pa, ne. Recept je dosti preprost. Ne. Če se zavedamo, da imamo neke nerazrešene stvari iz preteklosti, neke travme, ki so neintegrirane, ki jih nismo nikoli naslovili, je naša dolžnost, da s tem nekaj naredimo. Ker če ne bomo nič naredili s tem, pomeni, da bodo s tem probali nekaj narediti otroci. Zato, ker bojo ta naša čustvena stanja in nihanja, z njimi se bodo morali hočeš nočeš ukvarjati. Ne. Se pravi, če imamo to. Drugo je, če vidimo, da je odnos s partnerjem slab. Ne, da probamo tukaj narediti vse, kar se da, zato da ga ali razrešimo, ker psihoterapija v partnerski terapiji je uspešna kdaj? Takrat, ko se odnos izboljša ali pa ko se prekine. Ja. Seveda, prije do spremembe. Ne? To ni prijetno, ne? Se pravi, da v partnerskem odnosu. In takrat, če vidimo, da otrok v pretirani meri poskuša za nas poskrbeti, se je vprašati, okay, zakaj ga zdaj tako skrbi, in mu moramo zagotoviti, da je vse v redu, da bomo mi že poskrbeli sami zase in da to res nekaj ali pa naredimo. sprejeti, da upravičeno skrbi. Ja. In pol otroku tudi reči, tlej, ni v redu to, pa to, pa to, zaradi tega, pa tega. In pol to priznanje, ki ga daš otroku, vzeti kot to-do list, kaj moram v prihodnjem obdobju spremeniti, da otrok bo nehal skrbeti pravičeno. Ne? Ja, da se lahko razbremenil in da bo lahko samo otrok. Ne? Ja, ker dostikrat pa kar prepričuje otroka, da je vse v redu, čeprav ni, vejo oni, da ni v redu, in otrok čuti skozi starša, da starš ni v redu, in pol otrok seveda kaj naredi, neha zaupati svojim občutkom in pol dobimo novega prihodnega narcisa enkrat. Ne. Ja, zdaj, ena stvar, ki je mogoče tako malo bolj splošna, ne, je ravno ta avtor, ki sem ga prej omenil, ki sem omenil knjigo The Middle Passage, Hollis je rekel, da pravzaprav največje darilo, ki ga mi svojim otrokom lahko damo, je to, da živimo izpolnjujoče življenje. Ne. Ker drugače ga bodo morali naši otroci živeti namesto nas. Ne. In tega vidimo ogromno v športu, v biznisu, vse povsod, kjer ljudje poskušajo potem... Nadpoprečni rezultati se skoraj vedno iz tega izvirajo. Seveda, pri tej starosti otrok niti ni toliko... Če ni imel možnosti v resnici raziskati,
v adolescenci ugotoviti, kdo je in kaj ga veseli, se bo verjetno nalepil na nekaj, kar ali drugi od njega pričakujejo, ali starši od njega pričakujejo, ali se spodob, ali v družbi. Ne, in potem lahko se pride do tega, da bo pri 50-ih ugotovil, da je, ok, zdaj imam sicer, imam hišo, imam ženo, imam 2 otroka, imam 1,5 psa, ampak še vedno sem nesrečen in nezadovoljen. Kaj je zdaj narobe? Saj sem vse izpolnil, ne, kar se od mene pričakuje. Kaj še imam? Ne? Ja, mogoče je tukaj na mestu se vprašati, kaj mene v resnici veseli, kaj jaz želim. Ne. Zdaj, prej, ko to naredimo, bomo obremenili s tem svojim otrokom. Drugače pa bodo otrok ne more, če gledamo z vidika sistemske terapije, ne, se pravi, če sistem neha delovati, tako kot je deloval do zdaj, se bo kdo žrtvoval? Otrok, ta prvi. Ja. In se bo vrgel noter in bo naredil nekaj za to, da bo sistem še vedno funkcioniral. Ja. In zato je smiselno poskrbeti, ne? Če imamo svoje rane, če odnos ni v redu, če vidimo, da smo nepotrpežljivi, da se vedemo do otroka ne vem, na nek način, ko se potem počutimo krive ali pa vemo, da je nekaj narobe. Ne? Večji problem je tam, ko starši pravzaprav teh stvari sebi niti ne priznajo. Ne? Da je karkoli delajo narobe, da niti nimajo tega ozaveščenega. Ali pa tako sem rekel, da je v skrajnih primerih, ko gre za neke narcistične osebe, ne, tam pravzaprav jih kaj dosti se ne ukvarjajo s tem. Ne? Ker je otrok... Ja, niti ne prepoznajo, da je kaj narobe. Ne, sej, jaz ne govorim o tem, da so slabi ljudje, ampak gre za neko posebno dinamiko, ki jim pravzaprav preprečuje, da bi ločeno videli svojega otroka. Ne. Tam, recimo, težave so, ali pa izziv je takrat, ko sta starša ločena, ali pa ko se ločujeta, ravno zaradi tega. Ne. Če oče, recimo, da je stereotipno, če oče vidi, da je mama pretirano povezana s sinom, ne, pa se ločujeta, to ne pomeni, da se ne da nič narediti. Še vedno lahko se s sinom pogovarja, še vedno mu lahko govori, le jaz vem, da je mama včasih preveč vsiljiva, vem, da boš zdaj živel z njo, ampak jaz se bom še vedno trudil za to, da bo, ne, in veš, se mi zdi prav, da veš, da je to narobe, da ni v redu, da preveč pričakuje od tebe. Ne, tako da očetje imajo tukaj neprecenljivo vlogo, ne, zdaj prvih 5 let nekako v razvoju, ne, je mama tista, ki ima ne da oče po 5 letih pride, zdaj sem pa jaz na vrst, ne tako, ampak da je ves čas prisoten. Ja, takrat bi mogel oče pa za mamo skrbeti. Ja, ampak po 5 letih nekako je očetova vloga, ki do 12 rata zelo pomembna, od 12 naprej pa nekako vrstniki potem, pa mentorji, ne, prevzamejo zunanje izven družine, ne. To vlogo, ne. In očetova naloga je, če želimo preprečiti čustveni incest, pa da zelo poenostavlja je kaj? To, da ostane tam in se ne premakne svojega mesta. Čim se zmakne, ne, je to priložnost priložnost. Je tveganje, da bo otrok poskušal to čustveno distanco nekako zapolniti. Ja. Mislim, oče bi mogel premakniti mamo iz svojega mesta, ne, zato da se pol oba prestavita naprej in greta iz tradicije, ki temelji na čustvenem incestu, v neko novo, neprehojeno še pot, ne, ki jo noben od njihovih staršev še ni imel možnost prehoditi. Ne. Ker je na koncu tudi potreba, da nova generacija utre neko novo pot. Ne. In zdaj mi smo jo začeli in zdaj je treba pa tudi to možnost, da se lahko sploh ukvarjamo s tem, kaj je čustveni incest, pa kdaj do njega pride, pa kdo v njem živi, pa kakve so posledice, da pa to, kar nam zdaj sedanji sodobni čas dovoljuje, ne, tudi za tem, da nas tehnologija lahko ogromno razbremeni. Zdaj vprašanje pa, kaj pa s to razbremenjenostjo počneš. Ali pa delaš s tem časom, pa s to energijo, kaj dolgoročno koristnega, ali pa nekaj dolgoročno škodljivega, je pa velika razlika. Ne. Ja. Zdaj ta težava tudi recimo socialnih omrežij, pa vsega tega, kar se dogaja na mlade, ne, pa kam jih to pele, da so v bistvu letargični, pa nezainteresirani, pa vse tam sem zadnjič bral, da ena veriga restauracije dela raziskavo, kako se stranke čustveno odzovejo na njihove menije. Ne. Hoteli so videti, če so te meniji, kaj se pač nudijo v restauraciji, dobro oblikovani, razumljivi,
barve, če so v redu, slike, če so v redu, in so v bistvu ugotovili, da mislim, da 40% mlajših, rojenih po letu 2000, ima tako anksioznost pred naročevanjem hrane, da ne more naročiti hrano, če prej že doma ne preveri menija in se že doma odloči. Da pol, če pride v restauracijo, pa mora se tam odločiti, kaj bo naročil, da kar zmrzne. Se sploh ne more, pa traja ful dolg, da nekaj naredi. Da celo 72 ali 73% teh, ki so mlajši ki so rojeni po letu 2000, pa začuti večjo ali manjšo anksioznost vezano na naročevanje hrane oziroma na to, da se mora odločiti, da bo nekaj iz tega menija zbral in bo pol to naročil in to pojedel. Ne. In če gledamo že taka čisto osnovna stvar, kje si še pol odloči se, s kom boš bil, pa kje boš bil, pa kak boš bil z njim, pa ali boš imel otroka ali ne, kaj boš se, ker se moraš pol odločevati še namesto otroka, ne. In pa je to... Otroci so zaupani v varstvo za krajši čas, ne, seveda, ne. Sami ne preživijo in moramo mi odgovornost prevzeti za to. Ja, in je ta dinamika, to, kar se dogaja zdaj, kak se skupaj laufa, ne, je vedno bolj v bistvu, že lahko rečemo, noro postaja, ne. In zato je treba tudi, se mi zdi, s takimi stvarmi, kot je ta pogovor, odpirati možnosti, da bojo rekli, zdaj razumem, od kje imam tak življenjski vzorc, pa da ga se da spreminjati. Ne. Ni enostavno, ni hitro, ni še najmanj je prijetno. Ne. Se pol, ko opazuješ pa odraslega otroka, ki trpi, pa sam veš, da si tudi ti soodgovoren za to, da je on tak, pa da bi lahko nekaj naredil, recimo 10 let nazaj, pa nisi, da pa še bolj boli. Ne. Ja. Smiselno je pa začeti dosti zgodaj, ker ravno takrat se oblikujejo te stvari, se pravi, če v otroštvu, ne, in takrat je zelo pomemben, da poskrbimo za to, ne, v emocionalnem smislu, da odrasli poskrbimo zase in da ne pričakujemo, da bodo otroci to. Ja, šo je lažje, ne, da otrok poskrbi za to, ko pa sam, ne. Zelo visoko ceno plačajo potem otroci za to, ne. Ja. No, še za konec, kako kaj za dodati? Ali... Niti ne, prej se mi je, mislim, da sva tako nek okvir okoli tega pojasnila, zakaj gre, ampak prej se mi je vrtela ena misel, ne, ki jo imajo anonimni alkoholiki, ne, in sicer oni pravijo seek progress, not perfection. Zato, ker ljudje včasih se lotijo preveč perfekcionistično stvari, pa mislijo, da morajo biti popolno, ne. Jaz mislim, da vsak napredek na tem področju je pozitiven, ne. Je fajn, da znamo biti tudi malo prezanesljivi do sebe, da nismo prestrogi, ker pol to lahko odvrne od tega, da bi nadaljevali s tem procesom. Ja. Recimo pri strankah velikokrat vidim, da jih prav, da grejo v perfekcijo zato, da sami sebe paralizirajo. Ne. Ja. Ker nisi nikoli zadovoljen s tistim, kar si naredil, skozi obsoja se, da ni dosti dober, da bi lahko bilo boljši in pol nič ne narediš. Ne. Se tudi mislim, da je tukaj v ozadju ta problem z onim, ko sem prej razlagal, meniji, ne, ker razmišljaš, kaj bi jedel, in pol problem je, ko se moraš odločiti samo za eno stvar. Ne. In kaj pa si se odločil narobe, ne. Treba je zbrati, ja. In pa ne zbere nič, ne. In pa nareš ne gre nikamor in ne naročuje nič, ampak je skozi eno in isto, to pa seveda je pa tist kroničen problem, ki in na tak način deluje tudi na drugih področjih življenja in pa je nemogoče, da nima kroničnih problemov, ker se skozi odloča na en in ist način in ne gre v kreativno spremembo tega, kar počne. Ne. Ja, ta slogan sem namerno, ne, očitno se mi je namerno nekako prebudil, ne, ker ti ljudje so v glavnem zelo perfekcionistični nekateri, ne. Po drugi strani pa, če gledamo, kako jih mediji predstavljajo, so pa tudi zelo, sva prej govorila o Raymondu, ne, zelo neodločni in taki ne morajo zbrati, ne vejo, kaj bi, ampak to iz preprostega razloga, ker ne vejo, kdo so. In potem poskušajo s tem perfekcionizmom nekako se zaščititi, ne, kar pa seveda ne deluje. Ne. Ja, kratkoročno, dolgoročno ne. Dolgoročno pa več težav prinese kot koristi. Super.
Hvala za obisk. Upam, da bomo še kdaj ponovila, ko bomo se kaj nabrali spet novega, da bo kaj pametnega zapovedati na to temo. Vam, gledalci, se pa tudi zahvaljujem za vaš čas, pozornost in tudi pripravljenost, da poslušate o takih stvareh, ki niso glih najbolj zabavnega karakterja, ne. Tako da hvala lepa, pa lep pozdrav.